najprej povem, da smo prišli v Tjatan, da smo na začetku sezone želeli, to je bilo to, kar imamo cilj, da je maksimalno. Kratko še enkrat, da v tej sezoni znamo in kaj naši proti. Problem je, stvari so komplicirane, tudi tokrat to je bilo nič kaj drugače. In še enkrat se pokazali, da je tehnik, ki moramo zmagati, gremo najboljši, da imamo najboljši potem šuta. Danes smo dali 14 sredo 29. Fokusirani, napravljeni, damo dobro. Pač sledi polfinalna tekma, ki od nas zahteva nove obveznosti. Se je prišlo spremembe v planu, ko smo pričakovali nekako Olimpiju, polfinalu, zdaj imamo Helios, ki je ena vrhunska ekipa, kljub temu, da igra v Ligi za obstanek, se je še Čekić igral Euroligu, prej pa Torki kontruje in vemo, da bodo Domžalčani trdili, da smo nekaj vriti, a tu smo prebrali marskateru izjavu o sili Euro, ki je vljubila njihov direktor, oziroma direktor sponzorja. Torej, spočujemo se, postavimo in ne mislimo se prebrali po finalu, da ima finale.